Lep pozdrav, hvaljen Jezus, hvaljen Jezus, hvaljen Jezus, lep pozdrav, zopet v oddaji Scutum Fidei. Ti, na tale kanal se moraš pa zelo nujno prijaviti, ker dec bo govoril res o brutalnih stvarih in to moraš nujno slišati. Polno ritma vsega, samo v naši družbi ne kraljuje Kristus. V naši družbi, v sodobni materialistični družbi, kraljuje Satan. In nihče se temu ne upira. To je najhuje. Nihče se temu ne upira, nihče se ne trudi, da bi tudi v družbi zopet na prestol postavili Kristusa. Enega politika ni. V Sloveniji ni enega politika. Politik, človek, ki nekako v teh sodobnih, brezveznih, demokratičnih sistemih upravlja z nekimi družbenimi politikami, odloča, oziroma vsaj predlaga, glasuje in tako naprej o zakonih, ki bojo uravnavali naše življenje. Enega ni niti med temi lažnimi katoliškimi, krščanskimi, novoslovenskimi, sodomitsko-slovenskimi, karkoli že oni pa so, da o SDS-u spoh ne zgubljam besed, ni, ki bi bil kristjan, ki bi bil katolik. In zakaj ne? Zato, ker ni enega med temi politiki, ki bi javno rekel splav je umor, jaz, moja poslanska skupina in moja stranka absolutno zavračamo splav in ga ne dovoljujemo v nobenem primeru, ker je to umor. In ker mi moja ljubezen do Boga in do bližnjega ne dopuščata, da morim na tak način. In se mi zdi, da marsikateremu katoliku tudi ni jasno, o čem govorimo, ko govorimo predvsem, bom rekel, mi dva oziroma iz pravovernih, tradicionalnih katoliških krogov, da je bolj pomemben umreti zakramenti, kot živeti brez zakramentov. Ja, seveda ne. Ker nasplošno, vsa ta zgodba COVID-a, ne, bi rekel, absolutizira dobrino telesnega zdravja. Ne? In zapostavi ne samo, kar je pisal, mislim samo, torej, ne zapostavi samo tega najvišjega, kar je pred nami, to je nadnaravno življenje. Ne? Ampak zapostavi tudi vrednoto, ali dobrino, ki se po sebi naravna, svobode. Ne? Torej, kar kot vidimo, nas te ukrepi, ne, v zvezi s COVID-om, bistveno, nam bistveno jemljajo neke človekove pravice, pravzaprav, ne, svobodnega gibanja, svobodnega izražanja tudi in tako naprej, ne, skratka, cela vrsta enih svoboščin tukaj, ki se ukinja in se uvaja nek totalitarizem, o čemer smo že govorila, ne. Ja, ampak tu gre za to vprašanje, ne, torej, a hočemo mi biti predvsem nek, rekli, zdrav kup mesa, ne, z nekim zamaškom na ustih, ne, ki nam še onemogoča tisto najbolj človeško dejanje, ki je ravno govor, ki je izražanje nekega razumnega premisleka in tako naprej, ali pa hočemo biti neki razumni, svobodni, v nadnaravo usmerjeni posamezniki, ki raje umremo, kot da bi se šli tisto zgodbo o kupu mesa. Ne? Ja, tu je dilema. Ja. Ne? In tle je tudi vprašanje neke mučeniške drže, če hočemo. Ne? In v tem duhu, ja, oprosti, kaj boje. Ja, ne, mislim, tu se mi zdi, da je ena taka zelo, zelo velika dilema, kot se mi zdi tudi še ena druga, ne, ki so jo prej načela, ko so se pogovarjala, ne, da tu se politični prostor čisto redefinira. Ne? Torej, kaj je levo, kaj je desno, glede na COVID, torej, mi dva sva skoraj zdaj bolj navdušena nad temi politkolesari, ne? Ja, en petek stran od tega sem, da bom Zlatko tam stol tamle pred parlamentom. Ne? Kaj se dogaja? Kaj se dogaja? Ne? Te se dejansko karte premešavajo, čisto, torej fronta se zarisuje po eni drugi logiki od tiste, katero smo vajeni. Jaz mislim, da je to ta, bi rekel, to, o čemer sem pregovoril, ne? Oziroma bi lahko to tudi definirali, ne? Kot neko dilemo, ne, med humanizmom pa transhumanizmom, ne, v smislu, a smo še
zagovorniki nekega človeštva v smislu te normalnosti, na katero smo bili vajeni, torej človek, ki bi rekel, funkcionira kot človek, ne? Ali pa hočemo zdaj enega robota, ki ga bomo čipirali, ne? Iz človeka narediti enega robota, ki ga bomo čipirali, ki bo, bi rekel, kontroliran od nekih, bi rekel, računalnikov, kakorkoli se premakne, in bo to nek krasni novi svet, v katerem recimo govor o Huxley, ne, v katerega hočemo vstopiti. Ne? Tle se mi zdi, to se mi zdijo zdaj ene nove dileme, ki jih kaže nekako reflektirati. Ne? Ja, to je ta progresivizem 21. stoletja, ki gre v bistvu z roko v roki s vsemi temi sodobnimi informacijskimi tehnologijami in bo naredil praktično nesmrtnega 200 let živečega človeka, ki pa ne bo prišel v nebesa, ne. No, ampak poleg te mize, ki so jo potem dodali, so dodali še eno grozno reč, ki se ji reče ambon. Ambon je uničil ogromno stvari pri sveti liturgiji. Meni se zdi, da ravno zaradi tega, ker je ambon tam, se je potem uvedlo uvod v sveto mašo. Nikogar ne zanima, kaj imate vi med sveto mašo zapovedati, razen če se ne tiče svete maše, Boga, nebes. Na tega, kako v nebesa, zakaj v nebesa, zakaj ne v peklu. Če se tega ne tiče, ne govorite med sveto mašo ničesar. Če ste laik, sploh nimate kaj tja gor hoditi, pa govoriti, kdaj bojo une počitnice, pa kdaj boste šli tja potvat, pa kva boste pol pred cerkvijo prodajali, pa zakaj? To nobenega ne zanima. A bo kdo zaradi tega v nebesa prišel? Ne, tih bod. In ni treba imeti 10 uvodov. Razen, če se ne tiče svete maše, Boga, kako priti v nebesa ali zakva ne je tu peku. To je to. Pridige iz ambona so akustičen kriminal, akustična zloraba, akustično posilstvo, ker to akustično posilstvo sledi temu, da so se cerkve kar naenkrat začele ozvočevati, da je tam mikrofon, ki potem je nekako takole pred mašnikom. Predvsem, če si kakšen majhen otrok, pa želiš videti, kaj se dogaja v prezbiteriju, vidiš to, namesto da bi videl iz prižnice, ne, na primer, nekje iz tam prižnice, gor, mašnika, kako razlaga katehezo, ne, in tako naprej, ne. Kako pridiga, nekaj gorečega, nekaj pomembnega za vaše odrešenje, ne za to, kaj se političnega čudno dogaja, ali pa kako je on imel neko tragično izkušnjo, kako ga je nekaj pri srčku zabolelo. Pridiga mora biti katehetske narave. Mora biti usmerjena v to, da se čim več ljudi odreši po tistih mašnikovih besedah, ne. In v tem svojem dojemanju so rekli, prenosov svetih maš pa tokrat ne bo, ker smo dojeli, da to ni okej. In potem je ves modernizem skočil v zrak in rekel, hej, ne, mi hočemo to gledati, ne, nam je Golob pomemben, ne. In gospoda Goloba sem ravno danes zasledil, kako je drval v sveto mašo in je začel seveda s križem in potem je rekel, pozdravljeni, moji sledilci, dejansko je to, in upam, da bi najdel ta posnetek, da ga bom enkrat predvajal, pozdravljeni moji sledilci, ne, duhovnik je rekel to pri sveti maši, ne. In tako naprej, ne. Razume pa, zakaj gre, ne. In v bistvu je dokazal, zakaj gre pri teh prenosih svete maše. Zato, da si duhovniki ustvarjajo sledilce, da ostane pritok denarja, ne, verjetno, da bojo ljudje potem zopet drli v cerkve in veliko v mošnjiček dajali, ne. Redkim je pa zares pomembno, ker če bi jim bila pomembno zveličanje duš, če bi jim bilo pomembno to, ta zakramentalna čistost, to bogatstvo zakramenta, potem bi jih vabili v cerkve. Ali bi bili kdaj v prihodnosti pripravljeni začeti darovati tradicionalno latinsko mašo? Ja, mogoče, mislim, zakaj pa ne? Tradicionalna maša se mi zdi tu zelo lepa. Včasih celo kakšno mašo tako na YouTubu pogledam, ko se mi zdi v enem takem res posebnem redu. A to zdaj sam govorite ali resno mislite? Ne, resno mislim, ne zafrkavam se. Tako zelo je dodelana liturgija. Tudi tako zelo mi je lepo, ne, recimo, kakšne stvari. Ne samo zato, ker je lepa, ampak
ima en poseben čar. Zakaj ti kot dober katolik in jaz kot kdo, ki ima rad Boga in Aleš, samo ne sledimo tem naukom, zakaj potem rabimo hoditi v cerkvo, če me razumeš? Če se ne prilagajamo, torej, če praviš, da se ni treba prilagajati svetu, da ljudje, se ne rab vabiti ljudi v cerkve, zakaj potem sploh imeti cerkve, če me razumeš? Če razumeš, ima umešaš pojme. Zakaj ustanova, mislim, cerkvo? Ustanova kot arhitekturan objekt. Koliko cerkva pa obstaja? A ja, zakaj? Ja, zaradi tega, ker je svetišče je hiša gospodova, tam prebiva Bog v tabernaklu in zaradi tega, ker imamo po božjem nauku dolžnost živeti zakramentalno življenje in ker zgolj življenje po zakramentih znotraj katoliške odrešujoče cerkve nas lahko nekoč pripelje do zveličanja. Bolj preprost ne more biti. Ti ne moreš hoditi k enem potočku in tam v sonce upiti Bog ljubim te in upati, da boš prišel v nebesa. Ne, ker ampak ni lahko, Bog... jaz se lahko jutri zbudim, pa pomislim na to, pa grem jest, pa pomislim na njega, pa hodam po cesti, pa pomislim na njega, pa je cel dan z mano. Zakaj potem, če strinjam se drugače s tem tvojim aspektom? Ok, a si poročen? Ne, imam pa punco. Imaš punco, se pravi, živiš v grehu. Torej, ti te tvoje misli na Boga in to tvoje razmišljanje o Bogu in to tvoje, ta zaciklanost, ne, ki je v bistvu zelo protestantska ali modernistična, ti prav nič ne korist, ker živiš v grehu. Ker če bi dejansko živel zakramentalno življenje, če bi hodil v cerkev, če bi hodil v maš, če bi se zanimal za to, kaj dejansko Bog uči, kakšen je Božji nauk, kakšen je cerkven nauk, ne bi živel na kukuruzi. Tole vprašanje za Martina, ali je Kristjanovo kruzenje smrtni greh? Na grehe se pa Bog spozna, ampak če moje skromno mnenje, jaz mislim, da zaradi tega še noš prišel paku. Ni pa poroka je lahko zelo dobra naložba za vajno dno, še rečem, marketinško. Seveda, a ste gledali potem ta live stream? Ste gledali live stream? Ne, live streama nisem gledal, sem aha, pa videl tudi, vprašanje se mi je spodi pojavil. Aha. Ja, drugač jaz zelo narad slišim nekomu, da se nekomu reče koruznik, da se mi zdi grd izraz. Včasih se je treba tudi malo vprašati, oziroma se tudi, jaz par vprašam vsakič, ki pride do mene, glede poroke, pa jih k temu malo spodbudim. Poroki nikoli ne silim, ker potem poroka ne bi bila veljavna. Ne maram pa jih označevati za koruzniki, ker lahko to za nekoga žaljivo. Lahko so nekateri iz kakšnih svojih slabih izkušenj se odločili, da živijo tako, kot živijo. Tako da tukaj ima pa vsak par pač neko mislim, sil tih ni treba približati Boga. Gospod Golob, tukaj vas moram popraviti. Tu greste direktno zoper Kristusov nauk in zoper cerkveni nauk. Ja. Ali trdite, da greha ni? Ne, zanikate greh. Ja, ne, ampak ali gospod govori kaj o tem, da je treba živeti zakramentalno življenje? Govorim o tem, da je treba živeti zakramentalno življenje. In če nekdo prizna, da živi izven zakona, recimo verjetno tudi spolno življenje in tako naprej, ali objektivno živi v grehu ali ne? Da mene postane aktivnosti dveh, ki se mada rada ne zanimajo in teh jaz in pol ne sprašujem. Ali je to greh ali ne? Se vas ne sprašujem? Ne vem. Jaz paro nikoli ne sprašujem in v tem nikoli. Jaz mislim, da je najlepša oblika zakonsko življenje. Se pravi, sveti zakon je zakrament. Drugač, tukaj se zopet mote, ker katoliški katekizem pravi, da je najlepša oblika deviški celibat.
O, Marija, tega pa nisem vedel, o tem se pa nisem nikoli sprašval. Ampak to je učenje katoliške cerkve, del katere ste vi kot duhovnik. Da je najvišji, najvišji je deviški celibat, ampak tudi če vas ne zanima, že spet zopet po učenju Kristusa in pa njegove katoliške cerkve, se pravi Kristusove cerkve, ne nekaj, kar so si ljudje zmislili, ampak kar je Sveti Duh navdihnil, je priložnost za greh enaka, enako nevarna in ste jo predvsem v prvi vrsti vi duhovniki dolžni na to upominjati in izkoreninjati kot greh. In če nekdo, če dva mlada živita skupaj, to pa verjetno veste, pa če imamo kukar toliko zdrave pameti, verjetno, če dva mlada različnega spola ali pa danes tudi izga spola, ker je še huj, živita skupaj, verjetno si delita isto poslo, je to velika verjetnost, da pač je bo priložnost za greh spolnosti izven zakona. Ja, ne vem. Jaz seveda vem. Ne smemo se delati, ne vem, mislim. Ja, jaz to je ignoranca. Ne, jaz detektiv nisem. Ne, medin, če vi, Alen, brskate, kaj nekdo kaj počne po noč. Ampak to je ignoranca. Ne, ignoranca pa ni. Seveda, da je. Če dva različnega spola skupaj živita. Spita, ja, in sta fant in punca, in ja, se verjetno tudi v vaši prisotnosti poljubljata in tako ne, naprej. Ne, nikoli, redko. Ne vem, jaz... Ne. Se pravi, vas ne moti, če veste, da dva živita izven zakona in vi pravite, da to ni greh. Čeprav v cerku to uči. Nisem rekel, da ni greh. Ja, sej, mene samo to zanima, a vi priznavate, kot Tore, priznava to katoliško? To je greh. Jaz za Kristjana je bilo vprašal, če je Kristjan v smrtnem grehu. To sem pa rekel, da bo Bog presodil. Mislim pa, da v smrtnem grehu še nisko hitro. Ja, tako je rekel. Ampak greši. Ja. Greši. Ne, ne Kristjan, ne direktno Kristjan. Nekdo, ne, ki živi... Z... Ja? A veste, samo bo Bog... Jaz mislim, da bi Bog men tako zadevo strožji sodil kot Kristjanu. Kar Bog človeka tudi pozna. Ne, se ne govorim, jaz ne govorim zdaj več, spoh v Kristjanu, jaz govorim nasploh. Dva še, mlada, ja, govorim, različnega govorim spola, to, ki živita skupaj, a živita vsak, v grehu, ali ne? Vsak par ima razložim, ki prideta za krst otroka, ko nista poročena, jih povabim k temu, da bi prejela zakrament svetega zakona. In ima predstavam in jih k temu spodbujam, kot župnik, ker želim ima dobro. Ne morem ju pa sil. In redko kdaj, da bi komu rekel, ej, sta na vlaku za upeku, ker živita v grihu. A pol niste. Ne nazadne, to je zelo težko reči. Mislim, jaz dobro prosto reči, a sta v grihu ali pa niste. Ne nazadne dva, ki se imata rada in ki imata otroka, a je njun, sad njune ljubezni grih. Ja, lahko. Otroka, lahko ima otroka tudi nekdo, ki ga je v grehu spočel. Recimo, če je bila... A je otrok greh potem... Ne, otrok tukaj nima nobene veze, gospod Golob. No, ampak je pa sad nečesa. Prosim? Je pa sad nečesa. Seveda, ampak ni nujno ljubezni. Ja, lahko tudi. Jaz ne bi tako rekel. A ne? Eno širino srca. Vsak, večino 90% parov ima željo se poročiti. Ni pa zmer tako enostavna ta reč. A ne, nekateri se ne upajo, nekateri ja, ampak s tem, ko jim mi, jaz se obječujem, ko skačemo besedo, ampak s tem, ko jim mi ne damo vedeti, predvsem vi duhovniki, ki jim ne date vedeti, da ni v redu tako živeti. Ne, ni red, ne. A pol priznavate, da ni v redu tako že. Ampak Alen, pol tudi, če se jaz zdaj poročim, ti praviš, da sem jaz itak zdaj že v smrtnem grehu in da... Seveda, da ne, ker imaš vedno na voljo svet spod. Jaz sem ti zadnjič lepo povedal, kakšen bi bil postopek. To ti zdaj Martin govori. Ne, Martin govori, da on se v to ne... Gospod Golob govori, da se on v to ne vtika. A čakaj, Alen, nisem rekel sem, kar to meni pari počnejo po noč, meni to res se zanima. In kako je njihovo življenje, ne.
Ko pa pride k meni glede krsta, ko se tako kje srečamo, jih pa vedno povabim za kramente za krst. Kaj pa pari v vaši župniji, ki ne pridejo do vas glede krsta? Kako? Pari v vaši župniji, ki ne pridejo do vas glede krsta, pa hodijo recimo k maši in hubhilu, pa veste, da so samo pari, da nista zakonca, veste tudi zagotov, da skrb živijo in tako naprej. Zdaj recimo tele moji novi župniji, jih še ne poznam toliko. V moji prejšnji župniji, pa sem jih tudi, da jih temu spodbudil. Nikoli pa silu, pa nikoli jih nisem označval za grešnike. Ker mislim, da to nalogo pa jaz kar malo Bogu prepustim. Govorim pa o lepoti, se pravi vzdržnosti, mladim sploh, razlagam jim lepoti, se pravi, kaj je pravzaprav neko, kaj pravzaprav pomeni živeti skupaj, ampak to zopet zelo z občutljivimi stvarmi. Jaz narad imam kar tako more biti, zato ker to pa mori duha. Jaz mislim, da je Jezus prišel in da je judovstvo pravzaprav iz črke je ponesel zraven še duha.